Dobrodošli na Gozdna TV, v času, ko vam gresta samo dve stvari po glavi. Zakaj so dopusti tako kratki in zakaj so stroški za položnice tako visoki, bom dodal še tretjo skrb. Invazivne tujerodne rastlinske vrste. Grem na Zavod za gozdove Slovenije, kjer nam bo invazivne tujerodne rastlinske vrste nasplošno predstavila Valerija Babi. Kaj je invazivna tujerodna rastlinska vrsta? Tujerodna vrsta, ki ima dodatno lastnost, da se zelo hitro in invazivno širi. To pomeni, da vstopa v življenjski prostor domorodnih rastlin, lahko jih izpodriva, spremeni življenjske razmere v ekosistemih, v katere vstopa, lahko povzroča zato tudi gospodarsko škodo in lahko vpliva na zdravje ljudi. Tiste rastlinske vrste, ki so pri nas invazivne, vse po vrsti izhajajo iz klimatsko primerljivih predelov sveta. To je recimo Severna Amerika predvsem, pa Vzhodna Azija, Balkan, tudi iz Afrike se kakšno najde. In imajo že v svoji prvotni domovini splošno razširjenost. Ne? To pomeni, da se zlahka širijo že tam, da so dobro ustaljene in ta svoj razširitveni potencial potem izkoriščajo tudi v svoji novi domovini. Za invazivke, ki jih beležimo pri nas, je značilno, da imajo lahko zelo lahka semena, nekatere proizvajajo ogromno število semen, ki jih potem raznaša veter, lahko tudi na dolge razdalje. Nekatere same eksplozivno izvržejo seme, kot je recimo žlezava nedotika. Nekatere imajo seme opremljeno s hrano, ki tekne ptičem, tako da ga plodove pojejo in na ta način spet lahko na daljše razdalje raznašajo seme. Tak primer je recimo ameriška barvilnica. Spet druge se razširjajo tudi po vodi. Nekatere uspešno širi človek na transportnih sredstvih, z avtomobili, gradbeni mehanizaciji, tudi na obutvi lahko širimo, s kmetijskimi stroji, z odlaganjem odpadnega materiala, zlasti gradbenega. Ne? In vse te rastline velikokrat proizvedajo veliko semen, ki lahko hitro uskalijo in zavzamejo nov prostor. Za nekatere trajnice je značilno, da se tudi uspešno vegetativno razmnožujejo. Pomeni, da imajo v zemlji koreniko, ki se tudi z delitvijo, če recimo ruvamo takšne rastline ali pa razsekamo, potem lahko na novih območjih uspešno razširijo. Sedaj me pa zanima, katere rastline so invazivne in kako se jih odstrani. Veliki pajesen. Eden najbolj razširjenih invazivnih drevesnih vrst pri nas je veliki pajesen. Prihaja z Kitajske, tako kot spomladanski zavitek. Na Kitajskem uspeva kot drevo, ki je neinvazivno. Veliki pajesen ima v svojem naravnem okolju naravno konkurenco za prostor, svetlobo, hranilne snovi in vodo. Zato se tam ne more pretirano namnožiti. Pri nas pa naravnih konkurentov nima. Smrdi po starih smokih,
po starih jogih, po arašidih. Pa pojdimo na teren. Odpravil sem se na Primorsko, da bi videl, kako odstranjujejo veliki pajesen. Več o njem nam bo povedala Jana. Danes smo končali tle, ne, ta del je treba, tle, ko greš gor z nevišča. Potem pa je treba pregledati, če smo tle dovolj delač noter šli. Danes smo na lokaciji pri blizu Sežane, kjer odstranjujemo oziroma zatiramo veliki pajesen. Gre za drevo iz Kitajske, ki se je v Slovenijo, so ga pripeljali kot drevo, s katerim so pogozdovali kraške goličave. Ponekod so ga sadili celo tudi v mestih in kasneje se je potem razširilo. In danes na Krasu zelo razširjeno in ker tvori goste sestoje, s tem tudi ogroža druge domorodne vrste. Zato z tem projektom, ki ga zdaj izvajamo, poskušamo zmanjšati širjenje. Naše aktivnosti so usmerjene v to, da se zaustavi širjenje ženskih, pač da se obročka se ženska drevesa, tako da se ustavi širjenje z semeni. Zdaj to obročkanje pomeni, da z mačeto odstranimo pas lubja, nekje v višini 20 do 30 cm. Na ta način prekinemo pretok hranil med spodnjim in zgornjim delom drevesa in tako drevo nekje v 2 do 3 letih potem tudi odmre. Razlog, zakaj uporabljamo to metodo in preprosto drevesa ne posekamo, je, da ima pajesen zelo razpredene korenine in če bi mi drevo požagali, bi se drevo na to odzvalo z bujno rastjo iz vseh stranskih korenin, tako da na ta način drevesa ne bi zatrli, bi pa ustvarjali nek gozdičke pač teh manjših dreves. Zato je metoda obročkanja veliko bolj primerna in se jo poslužujemo že zadnjih par let. Uporabili smo pa še eno orodje. Lahko probam tega, no malo je na zgornji meji, bom videl, kako bo šlo. Ja, no, ta je šel kar lepo ven. Zdaj, fino pri tem uporabi tega ročnega orodja je seveda, da nastaja zelo mehne poškodbe tal. Če bi šli z nekim strojnim odstranjevanjem, bi bile poškodbe tal zelo velike. Zato recimo še posebej tam, v tistih območjih, ki so naravovarstveno pomembna, se zelo velikokrat poslužujemo te metode z ruvanjem. Sicer potem občasno pride do kakšnega manjšega izraščanja še, ampak iz kakšnih ostankov korenin. Ampak nekje v 2-3 letih potem tudi tisto očistimo in so potem površine brez pajseda. In pajesen je najbolj pogost, vse so še druga, recimo polonje so pojavljene ponekod na Krasu, ampak pajesen je dač najbolj razširjen in ker se širi z vetrom, je zelo uspešen. Ne? Ko grejo potem semena z vetrom lahko, na vsako spraznjeno površino lahko zasedene. Iz Amerike so poročali, da so delavci dobili neti srčne mišice. Ampak pa, ker malo bolj natančno prebereš članek, vidiš, da v resnici so imeli, ne vem, niso imeli rukavice, so imeli tle, ne vem, odprte rane in so preko tega dobili ta sok v krvni tok, ne. Tako da ni di fajn, če štrica oči, to se bomo, ne. Mislim, da smo tle za danes končali, zdaj se vrnemo se čez 2 meseca, bomo pogledali, če iz teh delov pod obročkanjem pasem izrašča kakšne veje, to se čas pri nekaterih drevesih zgodi. V naslednjih letih bo potreba spremljati, če so se drat drevesa res začela sušiti. Uničevalec invaziv, ne? Ja. Diplomirani uničevalec invaziv. Boš videl, to bo sigurno poklic čez par let. Ja, bo, ja. Pa da se ne bomo samo okoli tega pa jesena vrtel, pojdimo naprej. Ameriški javor negundovec. Je srednje veliko listopadno drevo, ki seveda prihaja iz Amerike. Več o njem pa vam bo povedala Marija. To je tujerodno drevo,
je invazivna, ker lahko škoduje našim gozdovom, če se preveč namnoži. To je vrsta javora, ki je čisto drugačen od naših javorov. Če pogledamo liste, našim javorom sploh niso podobni. So sestavljeni, tako kot listi jesena, na primer. Zanimivo za to vrsto javora je tudi, da je dvodomen, se pravi, da ima na enem drevesu samo ženske cvetove in na drugem samo moške cvetove. Oprašuje pa ga veter, kar je spet posebnost tega javora, ker naši javori so enodomni in jih oprašujejo čebele. Mladi poganki so gladki, zeleni, so krhki, se hitro lomijo in če padejo na tla, na primerno mesto se lahko tak poganek zakorenini. Ameriški javor je v Sloveniji pogosto okrasno drevo, odkoder se širi v naravno okolje, predvsem ob nižinske vodotoke. Marija javorja, pred katerim je stala, ni izruvala. Ni niti poizkusila. Zato sem za odstranjevanje ameriškega javorja uporabil trik, ki sem ga videl v nekem filmu. Expelius, acer, negundo! Zakaj? Ker je invazivka. Robinja, tudi neprava akacija. Med nestrokovno javnostjo se je zato zanjo napačno uveljavilo ime akacija. Robinja je drevesna vrsta, domorodna v Severni Ameriki. V Evropo je prišla že v 17. stoletju. Je ena izmed najbolj razširjenih turodnih drevesnih vrst pri nas. Širi se semeni in spoganke iz panjev in korenin. Kljub invazivnosti jo imajo lastniki gozdov radi. Tudi gozdari je ne zatirajo povsod. Mladi rastlini robinje je zelo podobna še ena invazivna rastlina, ki tudi prihaja iz Severne Amerike. Navadna amorfa. Na prvi pogled sta si rastlini, ko ne cvetita, zelo podobni. Tole je amorfa in tole je robinja. Prva razlika, ki jo opazimo, je ta, da amorfa nima trnov, pri robini pa sta dva pri lista preobražena v trne. Se pravi, ta bode, ta pa ne bode. Ko rastline cvetita, imamo, seveda pri robini poznamo lepe, bele, grozdace cvetove, amorfa pa ima vijolične, pokončne cvetove in rumene prašnike. Seveda razlika je tudi v tem, da je robinja drevesna vrsta, amorfa pa je grmovna. Zraste do 3 metrov, rada ima ruderalna rastišča, potem mokrišča, obrežne gozdove, gozdne robove. Razlika v listih je pri robini in pri amorfi v tem, da ima robinja mogoče malo večje liste, bolj ovalne, medtem ko ima amorfa, liste bolj suličaste in manj ovalne. Še ena razlika, ki jo lahko opazimo pri listih, je ta, da ima liste perforirane. Ko pogledamo proti soncu, vidimo drobne luknjice v listih, medtem ko robinja teh luknjic nima. Kako lahko pomagamo pri preprečevanju širjenja amorfe? Pri amorfi je važno, da rastlino dobimo dovolj zgodaj, preden se razširi. Širi se zelo, zelo hitro, predvsem vegetativno, z podzemnim poganki, ki zelo hitro vsako leto tudi poženejo. Rastlina ima hitro letno višinsko rast in važno je, da jo najdemo in odstranimo, ko je še zelo mlada in na manjših površinah. Ko rastlina preraste večje površine, je potem za to rastlino že prepozno, da jo bomo uspešno odstranili v celoti. Pavlovnija. Niti ni strupena. Pavlovnija je eden izmed najhitreje rastočih dreves na svetu. Vrsta izhaja iz južne Kitajske, iz Azije, k nam prinešena v 90-ih letih, oziroma prvič opažena v 90-ih letih, kot okrasna vrsta v parkih, zaradi lepih cvetov, ki
se pojavijo še pred olistanjem aprila in maja vsako leto. V zadnjem času pa je rastlina zanimiva za ljudi, ker je zelo hitro rastoča. Njen les pa je, ima kar veliko ceno na trgu. Bolj ustrezajo kisla tla in s tem, ko se širi semeni, pa tudi vegetativno, zaseda prostor naravnim drevesnim vrstam, zmanjšuje biodiverziteto in zaradi tega jo imamo za invazivno, v bistvu nezaželeno, to je rodno drevesno vrsto. Listi rastejo tako nasprotno, ravno tako veje, so pa različnih oblik, od čisto jajčastih do takih plitko trokrpih listov, vsi so pa tako nežno dlakasti. Ker ima tako, vedno tako, da so nasprotne ležeče in veje, nasprotno ležeče te dolgopiclati listi. Stranjuje se tako, lahko se jo poseka, ampak potem si treba še leta hoditi na isto mesto in to dejanje ponavljati, zaradi tega, ker ima zelo veliko to bujno vegetativno rast. Smiselno jo je na neki taki višini obročkati 15 cm, to pomeni, da se odstrani skorja okrog in okrog debla in tako jo oslabimo in tudi s tem delno preprečimo vegetativno rast. Kljub samo pa potem treba še ponovno hoditi na mesto in jo odstranjevati vegetativne podbaganke. Če pa rastlina še čist mehna, so jo pa zelo previdno z vsemi deli samo odstrani in odloži pač na kompost. Snemanje pavlovnje v gozdu sem nadaljeval na Golovcu pri Ljubljani. Na srečo sem srečal domačina, ki o pavlovnjah vedel vse. Ja, tle je očitno, da se dolamlja, zdi vsok škode. Da je bilo prostora, da je bilo prostora za nove rastline. In je ta pajsen zdaj tu in pavlovnja vse. Zdaj se spomnim, kaj sem naredil v tej pavlovni. Tej pavlovni sem jaz. Sem ljubil okrog uničil in se je potem posušila, pa potem je pa spet odgnala od spodi in ima zdaj spet isto krošnjo, ker nisem je žage sabo. Ampak mislim, da tudi če bi celo odžagal, bi spet zrasla nazaj. Če bi jakec vedel, kako hitro raste pavlovnja, ne bi sadil fižola, ampak bi šel v nebo z pavlovnjo. Navadna barvilnica. Sedaj vam bom predstavil našo prvo zeljnato invazivko. Navadna barvilnica je rastlina, ki zraste tudi do 2 metra. Najdemo jo vse povsod po Sloveniji, od Primorske do Prekmurja. Ima taka značilna stebla, von in take lepe črne jagode, ki zorijo jeseni. Več o njej mi bodo povedali gozdarji območne enote Maribor. Danes pa vam bom predstavila navadno barvilnico. Kot vidimo, tu je celo polje te navadne barvilnice. Gre za zeljnato trajnico. Steblo je obarvano nekoliko rdečkasto. Cvetje, grozdasto socvetje. Na začetku je bele barve, cveti rastlina nekje od junija do septembra. Iz tega socvetja pa se potem razvijejo jagode, ki so sprva zelene barve, kasneje se pa obarvajo temnovijoličasto do črne barve. V vsaki jagodi je 10 semen. To so cvetje grozdasto, ima okrog 30 do 70 jagod. To je zdaj dobre 3 mesece stara rastlina, ki ima že zelo dobro razvito korenino, razvejano, se razmnožuje tudi vegetativno, to je iz korenine. Skratka, tole ima pri steblu, ima že razvito nastavke, kjer bodo drugo leto pognale nove rastline. Nova stebla, zato je pri odstranjevanju zelo pomembno, da odstranimo korenino vsaj 5 cm pod stikom med korenino in steblom. Uporabljali so jo za barvanje vin,
Drugače pa tudi kot okrasno rastlino na vrtovih, odkoder je tudi potem pobegnila v naravo. Za navadno barvilnico je značilno, da je cela rastlina zelo stropena, plodovi vsebujejo sok, s katerimi so pač barvali tudi to slabo vino, medtem ko pa najbolj stropena je pa korenina od navadne barvilnice. Seveda se uporablja tudi v zdravilstvu, tako da je treba biti pri njej zelo previden. Tudi pri odstranjevanju je treba uporabljati zaščitno opremo, ker lahko povzroča dermatitis. Torej, če pogledamo površino pred nami, vidimo, da je v delih, kjer je pod zastorom krošn odraslih dreves, delež te barvilnice silno majhen, vidimo posamezne osebke. V takšnih primerih se nekako lahko odstranjevanja te barvilnice lotimo z puljenjem, kar je najbolj učinkovito. Zdaj, ko so tla precej razmočena, gre to relativno enostavno spuliti z koreninov red, kadar pa so tla zbita, suha, je pa to bistveno večji problem. Če pogledamo širšo površino okrog nas, kjer vidimo, da je te barvilnice ogromno, je treba vedeti, da je odstranjevanje z puljenjem praktično nemogoče. Zato, kadar želimo obnoviti gozdove, to počnemo tako, da dvakrat na leto, torej spomladi nekje do konca junija in potem še v poletnem času, površine požanjemo. Seveda pa vmes pazimo, zato imamo sadike, ki smo jih posadili, označene s količki, pazimo, da ko obžanjemo, ne posekamo tudi oziroma ne porežemo tudi teh dreves, ki smo jih posadili. Sem Elja Zadravec, tukaj na območju Ptuja izvajamo na delovišči Slovenski državni gozdov gojitvena in varstvena dela. Trenutno poteka obžetev, kjer odstranjujemo tujerodne invazivne rastlinske vrste, da v bistvu pospešimo in omogočimo rast sajenemu mlademu drevju. Ena od invazivnih tujerodnih rastlinskih vrst je deljeno listna rudbekija. Več o njej nam bo povedala Valerija Babi. Deljeno listna rudbekija je tujerodna invazivna rastlinska vrsta, ki je verjetno v Evropi prisotna že kar nekaj stoletij. Točno na tem mestu so jo opazovali slovenski botaniki že sredi 19. stoletja. Gre pa za vrsto, ki je doma v Severni Ameriki, spada med nebinovke, to je družina, v kateri so tudi sončnica, recimo, potem naše marjetice. Razmnožuje se semeni, ki jih proizvede veliko, pa tudi s koreniko. Že en centimeter nasekljane korenike je dovolj, da iz nje vzklije nova rastlina. Vidimo, da je visoka lahko tudi prek 2 metra, ustvarja rudbekija ob vodotokih, ob rekah, v poplavnih gozdovih in tam je praktično že naturalizirana, ne? To pomeni udomačena, čebele so. Cveti v drugi polovici leta in jeseni, zato jo tudi zlahka opazimo. Drugače je bila pa zanesena v Evropo kot okrasna rastlina. Potem pa pač pobegla z vrtov, a ne? In ravno ta objava, 150 let stara, že tule jo štejemo za najstarejši zapis, najstarejšo objavo o spontanem širjenju tujerodnih vrst. A ne? In to je pravzaprav takrat že bilo opozorilo, da se lahko tujerodne vrste same od sebe začnejo širiti v naravno okolje. Enoletna suholetnica. Na srečo ime to rastlinske vrste. To je
enoletna suholetnica, ki jo prepoznamo po cvetkih. Zgleda, lahko bi jo zamenjali za kakšne, ne vem, kamilce ali pa maretice. Mlado rastlino pa prepoznamo po pritličnih listih, ki so razporejeni v rozeto in pomladi tudi poženejo med prvimi. Raste na območjih, kjer nobena druga stvar ne rada raste in se zelo hitro širi. Eno leto jo opaste pač nekaj rastlin, naslednje leto bo že zelo, zelo, zelo veliko rastlin. Najbolje, da se odstranjuje pred cvetenjem, ne tako kot sedaj. Lahko se pa odstranjuje tako, da se jo puli. Izpulimo jo skupaj s koreninami, potem pa jo odlagamo na za to primerna mesta oziroma v posebne zabojnike, kjer je to omogočeno. Primamo jo na spodnjem delu stebla in jo spulimo skupaj z koreninami. Potem pa jo odstranimo na za to primerno mesto. Hudoletnica. V Sloveniji imamo kar tri tujerodne vrste hudoletnic. Belkasto, kanadsko in kodrolistno. Zelo so opazne v jeseni, ko cvetijo in semenijo. Hudoletnica, ki raste iz pritlične rozete, raste eno ali pa več stebel z mnogo listi. Raste na suhih, toplih rastiščih, takole na obrobju parkirišč, zapuščenih zemljišč, na presekah v gozdovih. Odstranjujemo jo pa z okopavanjem, puljenjem, seveda pred cvetenjem, ker drugače z cvetenjem jo samo še bolj širimo, ker tudi potem, ko jo odložimo, še vedno plodovi dozorijo. Tako da res moramo paziti, da če že cveti, bi se jo damo sežig, ker odložimo posebne zabojnike, ki so namenjene invazivnim tujerodnim vrstam. A mora biti to res poseben najlog domača kanta? Ne, to mora biti poseben, ker gre v sežig. To se pa odpelje na deponijo, kjer imajo te posebne zabojnike za invazivne tujerodne vrste. Ambrozija. Prihaja iz Severne Amerike. Je zelo odporna na sušo, sol in onesnaževanje. Živjo, a veš, kje sva? Ja, na enem opuščenem zemljišču, kjer raste pelinolistna ambrozija ali žvrklja. Zelo podobna je našemu pelinu, razlikuje se po listih. Ti niso spodaj svetli, ampak so vsi temno zeleni. Je tudi drobno dlakava. Je pa zelo alergena vrsta rastline, ki se razmnožuje in raznaša s semeni. Ta so čisto majčkena drobna in preživijo tudi več desetletij. Zato tega je zelo pomembno, da ko jo odstranjujemo. Rastlino odstranjujemo z ruvanjem. Da jo to delamo preden cveti, preden semeni. In če pa jo odstranjujemo, potem pa zelo pazimo, kam odlagamo te rastline in jih damo v posebne zabojnike oziroma da jih skurijo. Zelo pogosto se pa raznašajo tudi z ptičjo hrano. Zelo pogosto je del ptiče hrane, zato jo najdemo recimo tudi v ptičjih hišicah, ne samo takole na kakšnih opuščenih zemljiščih ali pa v nižinskih presetenih gozdovih, ampak tudi pa čisto v urbanem okolju lahko. Kaj pa bi ti rekla, Andreja? Kdo je najbolj pomemben za razrastek ambrozije v zadnjih letih? A so to ptiči, aj kaj drugega? Globalizacija je glavni krivec za raznos invazivnih tujerodnih. Raznozobi grind je kratkoživa rastlina, ki raste na suhih tleh. Več o njej pa vam bo povedala Andreja. Smo pri raznozobem grintu. To je tujerodna invazivna vrsta rastline, ki pride k nam iz Južne Afrike. Ena redkih invazivnih rastlin, ki prihaja iz Afrike. Prepoznamo jo po tem, da izgleda kot nek tak mehen grmiček. Ima več, takoj že na začetku se razdeli v več stebelc. In na stebelcih rastejo podolgovati črtalasti listi, na katerih so zobci.
različne velikosti, zaradi tega se tudi poimenuje raznozobi grind. Cveteti začne julija, cveti vse do oktobra, če pa ni zmrzali, pa lahko tudi do januarja. Zelo, zelo dolgo cveti. Ima pa take rumene cvetke. Iz tega nastanejo semena, ki so zelo trdoživa in zelo dolgo časa preživijo. Je strupena in celo, če čebele nabirajo pelet, oziroma če bi molznice jedle to rastlino, bi bilo med oziroma mleko strupeno. Besedka je. Miško se tako razveja. Le kot grm. Pred koncem oddaje pa bi vam rad pokazal še eno invazivno tujerodno rastlinsko vrsto. Žlezava ne dotika. Prihaja iz Himalajev, ima lepe rožnate cvetove, ima pa še eno lastnost. Zelo veliko je je. Tukaj smo ob žlezavi ne dotiki. To je enoletnica, ki raste ob vodah, močvirnatih gozdovih, rada ima vlažno. Tudi njena stebla so taka, zraste do 2 metra visoko. Radi imajo pa predvsem čebelari, zaradi tega, ker je zelo medonosna. Razšire se semeni, iz semen nastane take plodovi, ki, ko jih stisnemo, iz njih pade seme. Najlažje jo je odstranjevati z ruvanjem, pač zelo hitro se. Treba jo izruvati celo rastlino in jo na primernem mestu potem kompostirati. Treba pa paziti, da še nima semen, ker pač drugače se jo naprej širimo semeni. A nam bo kdaj ratel odstraniti vse invazivke? Nikoli. Nikoli. Zakaj ne? Ker se širijo zelo hitro, raznožujo se zelo hitro in vedno znova prihajajo nove. Prišli smo na konec izobraževalnega filma, zato bi rad znova ponovil pridobljeno znanje. Invazivna tujerodna vrsta je tujerodna vrsta, ki se invazivno hitro širi in ob tem vpliva na naravo, gospodarstvo oziroma zdravje ljudi. Tujerodne rastlinske vrste, ki smo vam jih predstavili, so v Sloveniji že zelo razširjene in jih ne moremo več zatreti oziroma izkoreniniti. S prikazanimi ukrepi zatiranja lahko le omejimo njihovo širjenje na nova območja. Pomembno je, da se zavedamo nevarnosti vnosa tujerodnih vrst in da smo pozorni na vse nenavadne spremembe v gozdovih, ki bi bile lahko posledica vnosa novih tujerodnih vrst rastlin ali živali ali gliv in drugih vrst živih bitij na naše življenjsko okolje, ter da o njih čim prej poročamo specialistom za varstvo gozdov. Hvala, ker ste si ogledali invazivke. Upava, da ste se zelo veliko naučili, pa da boste tudi vi kaj naredili, da se ne širijo naprej. Hvala, ker ste gledali Gozd na TV, sedaj pa lahko greste. Čau, čau!